2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kaj smo narisali? Avto, in s katero črko se začne beseda avto? Črko A, odlično. Zdaj pa predlagam, da skupaj zapojemo pesmico o Gunga Gungi. Ste pripravljeni? Ja. 2, 3, 4. Gunga, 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 deluje moško smrt. Gunga, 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 hodil je v jamo smrt. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 rundal je in pel. Gunga, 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 deluje moško smrt. Gunga, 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 hodil je v jamo smrt. Boxer, točno. In Boxer ima tudi svoj Boxerjo ples. Moje samo Boxer, dole pa in dve. Ljubite do svetnih papagajov, najbolj zbiti ga pripira. Ima reč, ne bi umazan vrat. Je najbolj samo Boxer, dole pa in dve. Ljubite do svetnih papagajov. Jagoda, tisti film je bil Jagoda, da je bilo je pomazilo.